Evo, živijo. Srbska obveščevalna služba, razkrinkani ste. Preklete pizde hudičeve. Dobil sem vas. Evo, za slovensko obveščevalno službo objavljam, da je srbska obveščevalna služba dala v otroške igrače kamere in mikrofone. In zdaj vam bom razložil, kako sem to odkril. Sem pač brihten, ne? Tole je ena igrača, ne? Johnny Duholovac, Duhove duhovi, bilo je bilo kupljeno v Srbiji, narejen je na Kitajskem. Moj nečak Matej Kozjek je dobil to od učiteljice Katje Cuderman, prej se je pisala Borovnica, no, njen mož je pa direktor Mobitela v Kranju. In ona je učiteljica v Zgornji Besnici. In je dala mojemu nečaku tole za čez vikend domov, ker je bil najbolj priden učenec. Da se igra s temle, ne? S tole smrtno glavo, ki se okrog vrti, v enemu očesu ima lučko, v drugemu kamero, v tele pištoli je pa mikrofon. Pa to ne moreš verjeti, ne? Evo, zdaj vam pa razkažem, evo. Tlele, tole je mikrofon, tle so stikala, polnjen je z baterijo, ne? Vidite? To je pištola, tole je pa tale smrtna glava. Z enega očesa je pač kamera. Z drugega je pa lučka. In celo na daljinsko upravljanje je, ne? Na daljinsko ti poberejo dol slike in zvok. V redu? Slovenska obveščevalna služba, jaz ne vem, vi delate za Srbe, za koga? Zdaj pa tako, ne, slovenska policija. Nemudoma dajte protestno noto srbski ambasadi za vohunjenje na slovenskih tleh, kazensko ovadbo za učiteljico z drugega razreda, Cuderman Katjo, ker vohuni v naši hiši, pa takoj prepovejte prodajo vseh igrač, v katerih so vgrajene kamere. A je to jasno? Tole bo videl cel svet, da vam je jasno. Banda hudičeva srbska. On mi je zdal duhove ljubiti. Pokvarjen si, grdi je ga. A ste pametni, a ne? No, a sem vas nadmudril? Gotovi ste. Idioti, blesavi. Te vi nam jebel mater sto leđi. Jebem vam jaz mater, naslednjih 1000 let. Banda hudičeva.